Peter Vilfan, danes se je po 33 letih aktivne kariere sojenja poslovil Iztok Rems. Kako se ga vi spomnite kot sodnika? Ja, jaz se njega kot sodnika spomnim, to je zanimivo, samo po dobrem. Ne? Jaz se mnogih sodnikov ne spomnim po dobrem, ampak Iztoka Remsa pa se. Jaz sem danes povedal že enkrat to zgodbo. Jaz v življenju nisem nikoli imel težave z vrhunskimi trenerji, z vrhunskimi igralci, soigralci in z vrhunskimi sodniki. In če povem, da mi Iztok Rems nikoli ni dosodil niti ene tehnične napake, potem mislim, da sem povedal vse. Jure Zdovc je dejal, da slovenski igralci pri njem nikoli niso imeli protekcije. Prej nasprotno. Ja, nikoli. Jaz sem igral za, v bivši Jugoslaviji za Jugoplastiko Partizan, za ekipe, katerim je Rems seveda sodil. In jaz moram reči eno stvar. Iztok Rems je bil eden od tistih sodnikov, ki se je striktno držal pravil, ampak res striktno 100%, ne glede na to, kateri ekipi sta bili na terenu, kje je sodil ali je sodil, ne vem, v tem kraju ali v drugem, nikoli ni bilo protekcije in potem mislim, da je celo, ja morda celo edinstven sodnik v Evropi, pa morda celo tudi v svetu. Union Olimpija je včeraj visoko premagala Fenerbahče Ilker, ki je danes visoko premagal Maccabi. Danes je Union Olimpija skoraj tri četrtine igrala fantastično proti Panathinaikosu. Kot kaže, je ta ekipa nekaj povsem drugega kot tista lanska, čeprav trener zaenkrat o primerjavah še noče govoriti. No, trenerja seveda razumem, da noče govoriti o primerjavah. Trenerji seveda nikoli radi ne govorijo pred začetkom sezone o pričakovanjih in ne radi ocenjujejo ekipe. Mislim, da je to značilno seveda tega pripravljalnega obdobja, da ekipe en dan igrajo odlično, drugi dan nekoliko slabše. Fenerbahče včeraj recimo izgubil visoko proti Olimpiji, danes sjajno odigral proti Makabiju. Kar se tiče Olimpije, res 30 minut je bilo zelo dobrih. To je tisto, kar bi mi seveda radi videli v letošnji sezoni. Seveda jaz mislim, da lahko igramo še boljše. Prvič, ekipa še ni uigrana, to vsi že vemo. Dva igralca sta prišla šele pred 4-5 dnevi, torej Ilijevski in pa Golubović. Poškodovan je tudi Klobučar, ki je sjajno treniral in igral na treningih v tem zadnjem obdobju. In jaz mislim seveda, da je pred nami ja, dobra sezona. Mnogi me sprašujejo, ali je ta ekipa sposobna se vrstiti po nekaj letih spet v drugi krog Eurolige, samim govorim, da je. Kaj vi menite? Ja, jaz absolutno seveda upam in menim, da je. Mislim, da glede na to, da smo si v lanski sezoni, ko smo imeli po mojem mnenju seveda slabšo ekipo, tele postavili za celo vrstito med 16, smo si ga jasno postavili tudi za letos. Je pa velika prednost te ekipe, še enkrat bi to poudaril, to je ekipa, ki bo skupaj še najmanj naslednjo sezono, pa morda še tretjo sezono. Ne? In seveda bi bilo sijajno, da se letos dovrstimo med 16, s tem seveda nakažemo te sposobnosti te ekipe, jo drugo leto morda še zapolnimo z igralcem dvema, ki manjkajo in potem zares gremo naskakovati morda ne sam evropski vrh, ampak seveda se približati temu, kar je rekel tudi naš predsednik, izzivati seveda tudi Final Four. Hvala lepa.